kako ostati, ko nas življenje preizkuša. Vsi mi prav dobro vemo, da smo mi sami tisti, ki ustvarjamo in kreiramo svoje življenje ter realnost, v kateri živimo. Mi smo tisto, o čemer mislimo in razmišljamo, ter tisto, v kar verjamemo. Če občutimo strah, skrbi, nesigurnost, nestrpnost, ljubosumje, zavist, karkoli slabega, smo mi še vedno dragoceni, cenjeni, ljubljeni, spoštovani. Pomembno je, da se prav tedaj zavedamo, da smo mi sami kreatorji, ustvarjalci, oblikovalci svojega življenja. Zavesten in pravi ustvarjalec oziroma kreator postanemo takrat, ko se naučimo kontrolirati oziroma upravljati svoj fokus. To pomeni, da se zavedamo, kaj je tisto, v kar se mi osredotočamo, čemu dajemo moč in pomen. Kaj ti prav tisto, k čemur se osredotočamo, tisto, na kar mislimo, tisto raste ter postaja vse večje ter pomembnejše. Sporočilo, ki ga potrebujemo prav zdaj slišati, je: ne pustimo se ujeti. Ne pustimo se ujeti. To pomeni, če nam nekaj ni všeč, temu ne dajemo pomena ter svoje pozornosti. Ne pustimo se ujeti. Če čutimo negativnost, nas je strah, nas morda nekaj skrbi, čutimo anksioznost, morda smo depresivni ali karkoli slabega. Takrat najprej sprejmimo ta občutek. Sprejmimo ga. Mogoče se nam ta trenutek to zdi nemogoče, vendar poskusimo, uspelo nam bo, zaupajmo. Zavedajmo se, da mi to lahko obvladamo, saj smo mi ustvarjalec oziroma kreator svojega življenja. Mi sami smo najpomembnejši. Mi sami upravljamo svojim življenjem. Zavedajmo se tega. Vzemimo to v narekovaju negativnost kot izziv, kot nekaj povsem normalnega ter naravnega. Nekaj, kar se pojavi v našem življenju. Na nas je zdaj le to, da se naučimo, kako se tega v narekovaju rešiti, kako temu odvzeti pomen ter moč. Najhujše pa postane, ko negativnosti dodamo še več negativnosti. To pomeni, da takoj reagiramo, da gremo takoj v svojo glavo, v svoj um
in tuhtamo, tuhtamo, tuhtamo ter premišljujemo o tem. O tem začnemo na polno razmišljati, analizirati, se osredotočati na to. Se obsojamo, se sprašujemo, zakaj se prav nam to dogaja. V tistem trenutku vidimo vse narobe, nič ni prav, nič nam ne odgovarja. Postanemo ujetniki svojih misli, vendar ni potrebe, da se pustimo temu. Ne smilimo se sami sebi, stopimo ven iz tega začaranega kroga. Kaj lahko storimo v tem trenutku? Takrat, ko začutimo, da smo se ujeli, ko nam je hudo, ko se nam dogaja slabo, takrat se le za hip ustavimo, se umirimo, naredimo globok vdih in izdih ter ozavestimo vso to negativo. Zavedajmo se, da nekaj ni v redu. Preprosto si le recimo. Okej. Počutim se slabo ter neprijetno. Težko mi je, strah me je, srce mi razbija. Mogoče se mi vrti v glavi, se znojim in tako dalje. Naredimo globok ter počasen vdih. Le dihajmo, dihajmo. Zdaj je res pomembno, da se osredotočamo na dihanje, da le globoko dihamo ter se sproščamo. Tudi štejemo vsak svoj vdih in vsak svoj izdih. To lahko traja minuto, dve ali tri. Ni pomembno. Mi le dihajmo, dihajmo, dihajmo. Pozornost usmerimo le v sebe.
Ni pomembno, kaj se dogaja v naši okolici ta trenutek. Mi smo tisti, ki ta trenutek potrebujemo le nekaj časa ter pozornosti le za sebe, za svoj vdih ter izdih. Potrebujemo čas, da se sprostimo ter umirimo. Recimo si, le dihaj, dihaj ter se sproščaj. Vse je v redu, sem popolnoma varen, sem popolnoma varna. Zaupajmo, da v trenutku, ko bomo začeli zavestno dihati ter se sproščati, se nam bodo začele dogajati čudovite stvari. Začeli se bomo zavedati pomembnih stvari. Tudi, če nam je v tem trenutku neprijetno in težko, vseeno gremo skozi to. To, kar se nam dogaja v našem telesu ta trenutek, je le avtomatična reakcija našega telesa. Saj ga skrbi in ga je strah za nas. Rad bi nas zaščitil, vendar mi pojdimo dalje. Le zavestno dihajmo ter se sproščajmo. Ozavestimo svoje misli. Začnimo gledati na vse to iz višjega nivoja. Poglejmo na vse to bolj celostno. Recimo si, varno predajam oziroma izdihujem zdaj vse te svoje skrbi, vse težave, muke, bolečine življenja. Vse to zdaj varno predajam večni močni sili, ki vse ustvarja. To lahko poimenujemo kot izvor, kot vsemogočno silo, brezmejno energijo, brezpogojno ljubezen, Bog, kakorkoli, ni pomembno. Le zaupajmo ter vedimo, da bo vse v redu. Pomembno je, da ta trenutek izdihamo vse te svoje težave ter skrbi. Pomembno je, da jih varno predamo.
Vdihnimo svetlobo, izdihnimo temo. Vdihnimo lahkotnost, izdihnimo vso težo. Dihajmo ter se čistimo. Dihajmo, dihajmo, ter tako zmanjšujemo pomembnost vsemu tistemu, kar nas bremeni. Ničesar nam ni potrebno analizirati, ničesar nam ni potrebno soditi. Le dihajmo, dihajmo, ter se osvobajajmo vsega tega. Vsega tega, kar nam ni všeč, kajti tega ne potrebujemo več. Ničesar nam ni potrebno kontrolirati, le zaupajmo ter se prepustimo življenju. Le dihajmo in šli bomo skozi vse to, minilo bo, kot vedno vse mine, in tako bo tudi to minilo. Dihajmo, dihajmo ter zaupajmo. Vdihnimo ter izdihnimo.
smo se očistili, ko smo se odprli. Zdaj začutimo, kako ta osvobodilna energija teče skozi nas. Začutimo, kako nas ta energija še bolj čisti. Začutimo, kako nas ta energija čudežno zdravi. Z vsakim vdihom in izdihom nam postaja vse lažje in boljše. Iz trenutka v trenutek nam je lepše. Tako lepo nam je. Počutimo se vse bolj mirne. Počutimo se osvobojene. Le dihajmo ter se sproščajmo. V sebi zdaj čutimo neverjetno olajšanje. Čutimo mir ter spokoj. Smo popolnoma pomirjeni s seboj. Smo pomirjeni z življenjem. Smo popolnoma svobodni. Na koncu si dajmo še jasno namero, recimo si. Življenje, večna močna sila, izvor, brezmejna energija, brezpogojna ljubezen, Bog ali kakorkoli to poimenujemo, je vse te moje težave in probleme rešil za moje največje dobro. Nobene potrebe ni več, da bi se še naprej borila s tem, da bi še naprej trpela ter se mučila. Zdaj sprejemam situacijo prav takšno, kot je, ter prosim, da me varno vodiš skozi vse to. Popolnoma ti zaupam in verjamem, ter se prepuščam v tvoje roke. Naj se zgodi točno tako, kot je najbolje za mene. Iskrena ti hvala. Hvala ti, hvala ti. Hvala.